V četrtek, 4. oktobra, ravno na dan, ko so pred enim letom na Ločici pri Polzeli odprli novo parkirišče s polnilnico za električna vozila, so svojemu namenu predali novo pridobitev. Gre za 600 metrov dolgo sončno ulico, ki povezuje cesto Šempeter-Polzela z naseljem Ločica. Kot je ob odprtju povedal polzelski župan Jože Kužnik, bi morala biti ta cesta dokončana že pred leti, a se je pri tem projektu zapletlo na več področjih, kar je potrdil tudi predsednik krajevnega odbora Ločica ob Savinji Dušan Pajič. Oba sta izrazila veselje, da je cesta sedaj končana. S tem se je izboljšala prometna varnost in kvaliteta življenja na tem delu občine Polzela. Župan se je zahvalil lastnikom parcel ob cesti za sodelovanje ter krajanom za razumevanje in podporo pri izvedbi. Investicija je vredna 210 tisoč evrov. Obnovljeno je bilo cestišče in pločniki ter postavljena javna razsvetljava. Podjetje Cize je z gradbenimi deli pričelo v začetku junija in zaključilo sredi septembra. Priložnostni program so pripravili učenke in učenci osnovne šole Polzela pod mentorstvom Mije Novak. Novo pridobitev je blagoslovil domači župnik Jože Kovačec. Trak ob odprtju pa so poleg župana prerezali prej našteti skupaj z Antonom Šalamonom, najstarejšim prebivalcem naselja.